Papež Benedikt XVI. Se je opoldne srečal z italijanskim predsednikom Giorgiom Napolitanom. Tiskovni urad Svetega sedeža je sporočil, da je šlo za prisrčen in ganljiv sprejem, ki se ga je udeležila tudi žena predsednika Napolitana. Papež se mu je zahvalil za prijateljstvo in za njegovo zauzemanje za dobro Italije, še posebej v tem času pomembnih odločitev. Stia bene anche lei.